dissimular seus gostos com esponjas, falam em desejos para eles agora, que na verdade é tudo pronto para chegar vai ser a cadeira e tudo dela. Tinhas usado de chás e espelho até do trabalho com este caio ser misto na vida. Cai se muda de vida da sua parte do que era a percolha de novo saco. As vezes por você, saco é o melhor de espelho. Dobre as novas na colheita, mas a pouco se pode tudo em pastilha. V tej najboljši besedki. Pač zakon se izvaja na način, da je veliko stvari, sedaj, ko se to poteka prav, vidimo, da je nedorečeni, manjka veliko stvari in na nek način ministrstvo prepočasi reagira na vse te praktične anomalije, morda tudi zdravstvo. Orodje je bilo na njeno pri inštituta na sociano varstvo, tudi mi smo sodelovali, moram reči, smo praktično bili v vseh fazah zraven, ampak na neki točki, ko smo podali konkretne kritike proti temu orodju, so nas začeli ignorirati. Kar je pa problematično, je pa to, da orodje ocenjuje samostojnost. Ne pa tega, kar človek ne more. Samostojnost pomeni že samo beseda, da ti lahko nekaj naredi sam. In je potem zelo odvisno, kako človek sebe percepira, naprimer jaz, sama, brez pomoči druge osebe, praktično lahko samo govori. Pa še to ne vedno. Če se moram zasperjati, ne moram govoriti. Se pravi, ne morem nič sama. Ampak jaz sem malo popolnoma za neodvisno osebo in se postojno osebo pri vseh opravili, ko imam in če imam osebno asistentko. In sedaj, ko ne bomo jo imam, polno število ur in seveda moram svojo aktivnost podvojiti, verjetno je. To orodje je mu omogoča arbitrarno interpretacijo. Člani komisije smo imeli 3 dni izobraževanje. To je bilo res na nizkem nivoju. Teh članov je sedaj nekaj okoli 100, kar je absolutno več. Ni bilo nobenega preverjanja znanja, razumevanja, da nekdo zna izpolnjevati. In seveda so rezultati praktično katastrofalni, ker veliko ljudi je dobilo, ne bom rekla preveč, ampak več kot rabi, kot bi si dali tudi sami, če bi imeli samo oceno. In potem, če se nekdo pritoži, dobi tudi dvojno, se pravi, da več je prejmel 60, pa se pritoži, pa mu daje 120. Tako da tukaj so velike anomalije in mi jih želimo popraviti, zato ker osebe, ki smo zdaj znotraj sistema, to postaja res že neobvladljivo. In tudi ne nazadnje finančno, zelo drago. No, pa še to, da mnogi izvajalci, ki so postali sedaj na novo, so praktično vsi razen 5 organizacij, dejansko sploh ne razumejo storitve osebne asistence, kaj je neodvisno življenje. Nimajo pojma. In to se nam tudi zdi, ena velika pomogljivost, da so v bistvu podrobe podrežil, rastejo, dobi največ SP-ji, pa tudi izvajalci, ki nimajo nobenega predstanja, nič ne izkažejo, nič. Razen tistih par
biblio kanadskih postav in potem lahko izvajajo in krojijo pač usodo drugim, tako da tukaj tudi ni bilo stranini, nisem sva postavljenega nobenega, niti minimalnega kriterija strokovnosti, poznavanja, razumevanja, preizkusov sposobljenosti. Tako kot je bilo že rečeno, zakon o osebni asistenci smo vsi podpirali in ga ocenujemo kot napreden, dober, modern zakon, odprt zakon, ki pa v tej svoji odprtosti omogoča tudi stvari, ki niso v duhu in v skladu z namenom zakona. Drugi člen zakona, ki govori, čemu, komu je ta zakon namenjen in zakaj ta zakon, govori o pomoči pri tistih aktivnostih, ki jih posameznik potrebuje za samostojno neodvisno življenje. Seveda pa potem je tukaj interpretacija lahko zelo različna. Zveza Sonček se ne more pohvaliti s tako dolgo tradicijo na področju zagotavljanja storitev na način osebne asistence, ker se s tem nažalost ukvarjamo šele zadnjih 4, nič več let. Pred tem smo izvajali socialno-varstvene in jih še izvajamo socialno-varstvene storitve, ki pa temelijo na zastareli zakonodaji, zakonodaji, ki še zdaleč ni v duhu človekovih pravic in pravic posameznika. Zato prihaja tudi pri zakonu, izvajanju zakona o osebni asistenci do situacij, ki, kot sem že rekel, ne sledijo namenu zakona in kot starševska uporabniška organizacija smo imeli veliko dilem, kako in na kakšen način opredeliti vlogo družinskih članov kot potencialnih izvajalcev osebne asistence. Družinski pomočnik kot inštitut, ki je bil sprejet v začetku 2004, se mi zdi točno, ne vem točno, kdaj je bil sprejet, je bil sprejet prav na pobudo te skupine staršev, ki so zaradi otrok oziroma najtežje oviranih odraslih oseb zapustili trg dela in se v celoti prepustili oziroma zavzeli za to, da skrbijo za tega otroka ali odraslo osebo z najtežjo oviranostjo. Ta inštitut družinskega pomočnika Zveza Sonček že vsa leta ni podpirala kot enakopravnega, poštenega, korektnega rešitve tega problema, pa kljub temu je sistem funkcioniral, ker so bile okoliščine, ko so se starši odločali za družinskega pomočnika, take, da je pač to družina ocenila kot najboljšo rešitev. Danes, ko se družinski pomočniki preoblikujejo v osebne asistente, se marsikje za uporabnika situacija ni v ničemer izboljšala. Na poti samostojnosti, na poti k neodvisnemu življenju ni nobenih sprememb in v teh primerih ne moremo govoriti, da se ta storitev, osebna asistenca, ki jo sedaj izvaja eden od družinskih članov kot osebni asistent, ki je bil predtem družinski pomočnik, izvaja z namenom samostojnosti in neodvisnosti. Situacije so tukaj od primera do primera različne. Zato smo tudi v naši organizaciji, ki smo in uporabniška in starševska organizacija, dopustili, da so starši lahko osebni asistenti svojim odraslim družinskim članom ali v kakšnih drugih družinskih razmerih z namero, da
pripeljemo in gremo korak dlje in uporabniku, ki ima odobrenih večje število ur osebne asistence, zagotovimo možnost koriščenja osebne asistence tudi z nekom drugim, ne samo z družinskim članom. S tem se odpirajo možnosti k samostojnejšemu življenju posameznika. Obenem pa bodo, ne nazadnje lahko rečem bomo, se sem tudi jaz starš odrasle hčerke, ki koristi osebno asistenco, ugotovili prednosti samostojnega neodvisnega življenja tudi odraslih oseb z najtežjimi oviranostmi. Ugotovili bomo, da lahko živijo tudi brez nas, da se jim ne bo nič zgodilo, da bodo določene stvari narejene mogoče drugače, mogoče po naši starševski oceni slabše, ampak kaj pa je slabše pa boljše. Tukaj so vse subjektivne ocene. In iz lastne izkušnje lahko povem, da je hči, ko posebne asistentke pri njej ni in ostajamo samo družinski člani, kar malo slabše volje, kukor če sta oni dve skupaj. In ji to storitev nudi oseba, ki je prišla v naše, čeprav v njeno življenje, pred dvema in pol letoma, neznana oseba, ki je bila pripravljena se usposobiti po načeljih, po napotkih, ki smo se jih naučili v društvu JHD, kjer smo od začetka koristili osebno asistenco, in sem prepričan, da bomo zadevo peljali naprej. Zdaj sem prišel iz usposabljanja, ki ga izvajamo za naše nove zaposlene. Med 20 novo zaposlenimi sodelavci je vsaj 5 staršev, ki bodo osebni asistenti svojim odraslim otrokom ali drugim sorodnikom. Opazil sem pa, da je med novimi sodelavci že tudi precej novih ljudi, osebnih asistentov, ki bodo nudili osebno asistenco uporabnikom, ki so v pomladanskih mesecih imeli samo starša ali sorodnika za osebnega asistenta, sedaj pa prihajajo že tudi drugi zunanji ljudje, ker so starši razumeli in doumeli, da je osebna asistenca namenjena njihovemu odraslemu otroku, uporabniku, in ni to zgolj njihova služba, zato da imajo službo. Še vedno se postavi kdaj kakšno vprašanje, ko nas kontaktirajo potencialni uporabniki kot izvajalca in pridejo samo, zdaj bom mogoče krivičen, ampak taka je situacija, mame vprašati, kdaj se lahko zaposlim kot osebna asistentka. Pa sem me vprašal, za koga pa? Ja, za svojega sina. Jaz sem vsej vršim do nas še prišul, se niti povedal ni, da želi osebno asistenco. Sej to jaz vem najboljše. Ja, mogoče res, ampak on je uporabnik osebne asistence, zato govorimo in zato jaz povdarjamo skupaj, da se zakon ne izvaja v smeri, tako kot bi se moral, in da se vsa razprava, komentarji, ali si starši ne zaslužimo biti osebni asistenti. Ja. Mislim, zakaj to debato, ali si starši ne zaslužimo? Uporabnik je tisti, ki si zasluži osebno asistenco. In najprej se pogovarjamo o uporabniku. Ko bo uporabnik na kakršen koli način izrazil svojo voljo, potem se naprej pogovarjamo o zaposlovanju. In če je rešitev zaposlovanja tudi z družinskim članom, je trenutno možna, dopustna, celo jo toleriramo v smislu prehodnosti ureditve.
Da pa se ne bi zadeve mešale, je v teh mesecih v bistvu že zelo dobro se izoblikovala ideja, razmišljanje. To smo ne nazadnje zapisali tudi v stališčih na unijni predlog spremenil zakona, ki je bil v razpravi pomaknjen, da je treba jasno definirati in izboljšati položaj družinskih pomočnikov. Družinski pomočnik je neenakopravna, diskriminatorna ureditev, ki je kvazi zaposlitev, ker to zaposlitev ni, to je samo prejemanje nadomestila, ki ga v bistvu mora celo uporabnik financirati s celotnim svojim dodatkom za tujo nego in pomoč, poleg tega pa doplačuje razliko občina, ki se lahko zaznamuje na premoženje uporabnika, v kolikor ga leta ima. To je neka kombinacija in prevzem principov institucionalnega varstva in za odrasle in za osebe z invalidnostjo. In če se bi uredil inštitut družinskega pomočnika, ki bi bil po osnovi enakopraven osebnemu asistentu, potem naj družinski član ostane družinski pomočnik, osebni asistent bo pa tisti, ki bo opravljal storitve za neodvisno samostojno življenje uporabnikov. Če je družinski pomočnik danes 24-urna kvazi služba, 7 dni v tednu, 365 dni v letu, brez bolniške, dopusta, regresa, malce in vseh ostalih priteklin, ki grejo v delovnemu razmerju, potem je treba samo tega družinskega pomočnika spraviti na neko osnovo, ki jo bo država določila, 8-urna služba, pravica do dopusta in seveda uporabnik, ki se bo odločil in je upravičen do, na primer, 120 ur osebne asistence, ima pravico do 120 ur, ki se bo zmanjšala za koriščenje vseh ostalih pravic, ki jih že zdaj zakon določa kot pravice, ki se odštevajo od fonda ur osebne asistence. Matematično 120 ur osebne asistence minus 40 ur vključitev v storitev vodenja varstva in zaposlitev pod posebnimi pogoji, minus 40 ur družinskega pomočnika in ostane 40 ur za osebnega asistenta. In potem se ti dve storitvi ne bosta več mešali in potem ne bo več nobenih dilem, ali so lahko starši družinski člani osebni asistenti ali ne, ker bi bil družinski pomočnik korektno, enakopravno, pošteno urejen. Glede tematike zaposlovanja družinskih članov, JHD je zaenkrat edini izvajalec, ki izvaja osebno asistenco po načelih Evropske mreže za neodvisno življenje. Iz te mreže in iz teh načel tudi izhaja duh zakona in sam zakon, ki je pri nas bil sprejet. Pri zaposlovanju družinskih članov se pa, rekla bom, za nalož družinskih članov, ne samo staršev, ker zdaj kar naenkrat je to postala problematika staršev, namesto da bi govorili o v bistvu prednostih in slabostih pri osebni asistenci, ko gre za zaposlovanje povezanih oseb, se pravi družinskih članov, ki živijo v lastnem skupnem gospodinstvu, ali pa tudi ne, pa so mogoče imajo zelo velik nadzor nad samo hendikepirano osebo, ki uporablja osebno asistenco. Tudi pri nas zaposlujemo družinske člane, vendar seveda s predpogojem, da to ni edini osebni asistent, opažamo, da obstajajo zelo velike razlike med osebnimi asistenti, ki niso družinski člani, in osebnimi asistenti, ki so, predvsem tudi v dojemanju pravic in obveznosti, ker se to pač ne glede na to, bilo koliko se te osebe trudijo, prepleta. To je dostojanstvo.
In tudi v ja, no. Želim reči, da mi smo opozarjali na to, da znajo biti velike težave že pred sprejemom zakona, ampak smo tukaj žal bili preglasovani. Strinjamo pa se, da seveda družinski člani lahko nadomeščajo odsotnosti zaposlenih osebnih asistentov, ker pač bodo tisti prvi, ki nam priskočijo lahko na pomoč, a ne, in ki so morda bolj na razpolago kot druge osebe, ki jih imamo na seznamu za nadomeščanje. Ne. Moramo vedeti, da dve bistveni prednosti osebne asistence, ki se izvaja po sprejemu zakona, oziroma ena, je ta, da je možno nadomeščanje. Ne. Dokler je osebna asistenca bila organizirana v okviru socialno-varstvenih programov ali pa programov direktorata za invalide, nadomeščanja pač niso bila možna, ker sredstev enostavno ni bilo dovolj in nismo mogli zagotoviti tega, ampak ker smo se borili že za samo osnovna sredstva za izvajanje programov, a ne, je bilo to pač v bistvu velik manko programov. Sedaj so nadomeščanja možna, ampak seveda ob predpostavki, da imajo osebe dovolj usposobljenih osebnih asistentov vnaprej, ki lahko uskočijo na mesto tistih, ki so redno zaposleni. Naj tudi povem, da tako mi kot Zveza Sonček se zauzemamo za redno zaposlovanje. Se pravi, ne favoriramo zaposlovanja preko SP-jev, niti preko podjemnih pogodb. To le v primeru, ko je ur premalo za redno zaposlitev ali pa, ko gre za nadomeščanja, seveda. Ne. Drugače so vsi naši asistenti redno zaposleni za nedoločen čas. Ne. In rada bi še povedala tudi to, da dokler zakon ni bil sprejet, v bistvu mi staršev nismo nikjer slišali. A ne? Na nobenih od naših protestov, recimo tudi oni sami se niso prepoznali kot osebni asistenti, ampak mislim, da se imajo ravno starši, ne bom rekla vsi, a ne? Zopet rečem, obstajajo tudi drugačni starši, tudi drugi primeri, starši, ki se v bistvu vidijo, tako kot je isto rekel, prednost zakona, a ne? Ampak dokler smo se mi borili za sam sprejem zakona o osebni asistenci, ko smo protestirali, ko smo pisali, ko smo svojimi primeri kazali. Štrajkali. Ja, tudi, ko smo ne vem kaj vse nismo naredili, a ne, da je do tega zakona končno prišlo, a ne, ni bilo nobene skupine staršev, ne, dejansko nikoli prisotnih in tudi niso videli neko veliko prednost. A ne. Večkrat smo bili tudi napadeni na način, da čakajte malo, kaj pa vi mislite z osebno asistenco, a to pomeni, da bojo potem tuji ljudje hodili po naši hiši. Ne. To so bili osebni napadi na nivoju, ko smo v bistvu skušali povedati, da osebna asistenca lahko prinese posamezniku eno veliko neodvisnost tudi naspram družine, a ne, in da to je nekaj pozitivnega, a ne, da imajo vsi posamezniki pravico se odločati, tudi napačno odločati. A ne. Tudi sami smo šli čez izkušnje, kako je, če imaš zaposlenega nekega družinskega člana ali pa nekoga drugega. A ne. In zato pač želimo podariti, nismo nasplošno proti temu, da sorodniki pomagajo takrat, ko lahko in ko so za to poklicani. A ne? Če se osebe seveda lahko same odločijo. Tako pa vidimo zdaj doskrat, da so dejansko osebe včasih tudi pod pritiskom. Sploh ne smejo vstopiti v schemo osebne asistence, a ne? Ker jim doma ne dovolijo. Ali pa morajo in morajo potem vzeti za osebne asistente osebe, ki morda jih niso tudi sami izbrali. A ne? Kar je zopet v nasprotju zakonom. Ne? Ampak še enkrat pa poudarjam, imamo, tako kot je rekla Elena, najboljši zakon trenutno. V Evropi zagotovo, po svetu ne vemo toliko veliko, ampak
v Evropi pa zagotovo. Ampak vi se... Ne, zakaj to vemo? Vemo zato, ker smo tudi v navezavi s kolegi iz cele Evrope, ki se ravno združujejo v Evropski mreži za neodvisno življenje, kjer je v bistvu prva in osnovna storitev za neodvisno življenje v skupnosti osebna asistenca. Ne. In mi smo stopili v bok ob redkih državah, ki to storitev pač imajo na voljo za svoje državljane. Ampak gledam to, ker vidimo toliko zanat, in toliko nedorečenosti, in toliko, bom rekla, tudi neke nemoči na strani ministrstva, ker bi mogli imeti jasno pred sabo, kaj hoče dobiti, ne? Po tolikih mesecih pa še vedno, vidite, dali so ven spremembo zakona, pa so nam teli ven. Včeraj je bilo enako, ne, ministrstva. Tudi je bilo pač postavka, ne vem, skratka, tudi bi se to govori o nejasnosti, kaj imajo v glavi, ali imajo kot vse pripravljajo, po mojem, da ne, pa tudi kaj želijo dosež. Radi pa vemo in slišimo in je nedvoljno, da je to velik finančni zalogaj, ki ga bo treba nekje rezati. Mi se bojimo, da bomo na koncu, bomo reka, da je pika tisti, ki rabimo ogromno pomoči. Na mesto, da bi se delala selekcija, tako kot je bilo rečeno, da 30 ur. Ne? Zdaj pa imajo eni ljudje, samo zato, ker so na vozičku, samo zato, ker sedijo na vozičku, pa sami vozijo, sami se predstavljajo, sami se vlečijo, sami se skopajo, sami grejo bolje za avto, dobro v avto. Skratka, imajo dve osebi zaposleni po tem obrazcu oziroma ocenjevanju v orodju, to je nemogoče dosežiti. In, ne, mi imamo rešitve, zelo veliko rešitev, in mi bomo tudi v kratke predstavili ministrici, oziroma na mesecu pristojnim, in potem bomo videli, ali bojo kaj odreagirali. Ker drugače se zakonu ne piše dolga zgodba. Mislim, znaš ga vidika, ki vemo, kaj se lahko zgodi, in je že zdaj veliko zgodba. In še dobro, da se vse ne ve, kaj se dogaja, ampak prej se bo to prišlo ven. In potem bomo cela, bom rekla, cela skupina, tako uporabniki kot asistenti, tisti, ki izkoriščajo, ker v nekem smislu je lahko to biznis, lahko to besedo. Biznis, družinski biznis. V čemu je problem? Problem je tudi v temu, kaj je prej Elena rekla, ko smo se mi pogovarjali o pragu vstopa upravičenosti v zakon. A ne? Smo dali dosti visok prag, a ne? 30 ur potreb na teden, a ne? Kar je nam v bistvu bilo logično, da osebe, kot sem jaz, seveda ne bomo več imele osebne asistence. A ne? Jaz sem prej imela 5 ur na teden v okviru socialno-varstvenih programov in jih še vedno lahko imam. A ne? Ali pa si to plačujem iz dodatka, medtem, ko če imaš pa ti potreb 24 ur na dan kot Elena, si pa to ne moreš nikjer zagotoviti. Nam je bilo primarno, da osebno asistenco dobijo tisti, ki imajo zelo velik obseg potreb. Pa ne. Kaj se je pa potem zgodilo? Ne? Zgodilo se je pa to, da v bistvu, ker smo mi postavili, zopet mi in ministrstvo, ne, prag tako visoko, pa ne, in ker je v bistvu ocenjevalni obrazec slab, ker so komisije v bistvu neusposobljene in nepreverjene, se pravi, zopet bom rekla, ne vsi, a ne? Ampak večina pa ja, ker gledajte, od 100 oseb, ki so v komisijah, a ne, jih 80% ni imelo prej nobene veze s osebno asistenco. Jaz sem prepričana. To je pa socialno varstveni storitvami. Ja. Pa to, no, da isto v bistvu osebo dve komisije čist drugače centa. Ne? Ja, mislim, to pomeni, da v bistvu je obrazec preveč odprt,
če lahko dve osebi, a ne, ocenita popolnoma drugače, a ne. Pa neka ne drugače v smislu 10% razlike ur gor ali pa dol, pa prihaja do 300% razlike v urah, kar je pa v bistvu ti govori o temu, da pač nekaj ni v redu. Kakorkoli že, mi se bomo trudili, da bomo te nepravilnosti skupaj z ministrstvom, skupaj z inštitutom, skupaj z ostalimi, bomo rekla, starimi izvajalci osebne asistence, ja, katerih ni treba učiti, kaj je osebna asistenca in kaj ni, a ne, te nepravilnosti pač odpravili. A ne. Ker mi si ne želimo, da tako kot je rekla Elena, a ne, da se zgubi namen zakona in da na koncu bo po nekih splošnih rezih v bistvu ne bojo imeli dostopa do osebne asistence tisti, ki jo najbolj potrebujejo, ker to je namen zakona. Ne? Zloraba v družini, ne? Ne misli, da ni zloraba v družini. A ne? In to je velika nevarnost in to nihče ne premerja. Tudi meni so pa že rekli, tako, kaj ti govoriš, a ne? Sva bila z Istokom na enem od teh, kakšnih teh sestankov, a ne? Nimaš pravice govoriti, ker ne veš, kako je to, če imaš takšnega otroka, ja, in se moraš vsem odrekati in tako naprej. Ne? Nesreče je bil Istok z mano, a ne? Pa rekel, no, se jaz pa imam, a ne, pa vem, pa kljub temu razumem. A ne? In zato pravim, imamo svetle primere med starši, ki razumejo, čemu je namenjena osebna asistenca. A ne? Tudi starši, jaz ne vem, a mislijo, nihče, ne, vsak si želi, da bo poskrbljeno v smislu, da bo njihov odrasel otrok, a ne, imel možnost živeti neodvisno, tudi ko njih ne bo zraven, da ga bojo čuvali in pazili, da se mu kaj ne bo zgodilo. A ne. In tukaj je priložnost. A ne. In ravno zato bi mogli še toliko bolj izkoristiti vse to sistemo, ker če njihov otrok odrasel otrok, res dobil je. In zakaj? Ode zdaj pa povere, frej, ne grejo na tečaj, ali pa se upišejo na faks, ali pa si poiščejo službo, da bojo končno po 30 letih zaživele na novo. Prav v tem kontekstu imamo mi izkušnjo, ker imamo tudi uporabnike take in so prav dve mami, ste povedali, da se njim življenje, odkar imajo osebno asistenco, asistentko, v glavnem ali asistenta, se ne vem, kdo tam točno je, čist spremenilo. Da one so lahko zadihale, da lahko spet delajo v življenju tisto, tudi kar so hotle, da imajo svojo ambicijo izpolneno in da se je tudi odnos, bom rekel, z otrokom njihovim spremenil na boljš. Ne? In mi govorimo, ko govorimo o otrocih, govorimo o otrocih 18+. Ne? Ja, ker mi se te populacije dotikamo, mi ne govorimo, ja, o tistih mlajših. Ne? Ne posegamo v to polje in si ne upamo in se ne čutimo poklicane, da bi komentirali, kaj se dogaja, bom rekel, znotraj te srednje, koliko je z, ne vem, temi vrtci, kako se jim reče, vrtci, ki skrbijo, razvojni vrtci, tako, ki skrbijo za te otroke. Sedaj, mi v to ne posegamo, mi izključno govorimo o tisti populaciji, o odrasli populaciji, se pravi 18+, ne, tako da bo nesporazuma. In tudi zelo težko govorimo o otrocih, tako, ne? Tako. Mi vedno rečemo uporabnik, uporabnica, ker za nas je, kot je rekla Elena, enako vreden, samostojna oseba, ne glede ne? Na intelektualno oviranost ali kakšnokoli drugi oviranost. In mi nismo proti staršem, ne? Tako, kaj eni pridajo, to danes so prišli, ja, kaj bo, zdaj sem rekel, nič ne bo. Vse mi toleriramo enega, to zdaj že, vse mi to razumemo. Pri nas je vprašanje uporabnik. Sem rekel, kje pa je on, kje pa je tist, ki je v središču tega zakona, zaradi katerega je ta zakon sploh nastal. Ta zakon je nastal zaradi individua, ki mu želimo dati. Hvala Bogu, živimo v taki družbi, ki to lahko naredi. Ja. In smo veseli in moramo to braniti, da živimo v taki družbi. Ne samo na tem področju, tudi če kje drugje. In vemo, da tega denarja je 10 milijard, nič več. In kolikor več se bo tukaj po nepotrebnem uporabilo, bo ga drugje zmanjkalo. Ja. Mi prihajamo danes v situacijo, ko so starejši ljudje nad 65, čisto v isti poziciji kot nekdo pod 65 in ne dobijo nič, ta dobi pa lahko 100, vse. Ta dobi pa vse.
na mesec. Ne? In mi mislimo, ne, ker ne gledamo samo tega našega oskega polja, ampak družbo kot tako, da je treba biti tukaj pravičen in družbeno korekten. In so to vidiki, ki jih moraš dati na mizo in o njih presojati. In zato mi predlagamo, da se družinski pomočnik uredi, ker mi razumemo, tako kot je rekla gospa, da je razkorak logičen, ne? Ja. Da oni želijo imeti enako materialni status in mi smo za to, da ga imajo, absolutno. Ampak ne na račun namena zakona in poseg v tega uporabnika, tega individua, ki mu mora zagotavljati na vseh nivojih pot v neodvisno življenje. Ne? In družina je inštitucija, to mi vsi vemo, vsi smo se z njotar družine rodili in če imamo nahrbnike v življenju, jih imamo zaradi družine ali pa zaradi zgodnih let vrtca, šole in tako naprej. Ne? Seveda, to je tako generalna trditev, to je generalna, pa zavodov. Posebnih zavodov, mi smo še generacija, ki hočem s tem sam to reči, da... Ki je morala živeti v institucijah. V institucijah, skos, ne. Ne pozabite tega, ne. Mi, so pa primeri plus in minus, ne. To je pa dejstvo, ne. Ne. Mi smo preživeli otroštvo, mi smo preživeli mladost v instituciji, ker smo morali, ker je tako bilo. Od moje hčere, ki to ni bilo potrebno, ji pa je bila kršena temeljna ustavna pravica do šolanja, ker jo nobena šola ni hotla sprejeti. In je zopet pristala v dnevnem centru zavoda. Če lahko sem še dodam, ne? Tudi mi se kot izvajalci soočamo isto, kot Zveza Sonček, da ko ljudje pokličajo k nam kot od enega od izvajalcev osebne asistence, in ko mi pač povemo, da želimo prvo se pogovoriti, izvedeti kaj, najti rešitve, kakšna so pravila okvirno, da pri nas imamo pravice, ampak tudi odgovornosti in da vsak nosi svoje obveze, ko vstopi v ta sklop osebne asistence, nas marsikdaj ne pokličajo več, ne? Ker drugi izvajalci pač ne komplicirajo tako, ne? Točno to nam tudi rečejo. Drugi pa ne komplicirajo tako kot vi. Ja, ne vemo, kaj počnejo drugi, ampak potrebno je slediti namenu zakona. Potrebno je slediti zakonodaji, delovni zakonodaji. Ne? A ne? Ne moreš enostavno sam reči, ne vem, včeraj smo zvedli, da... Kaj že, da... kako vi mislite, da je treba dati urnik dela, pa podpisati evidenco prisotnost na delu, pa pridati na delo? Ja, lepo, se to je delovno razmerje, to je delo. Osebni asistent, ne, je delo. To je osnova, ki jo mora delavec dobiti in ki jo moramo mi zagotoviti, da upravičimo pravilno porabo sredstev. Ok, vedeli smo, da bojo seveda ljudje, ki imajo status družinskega pomočnika, najverjetneje prestopili v vlogo osebnega asistenta. Ampak to je bila ena oseba na osebo. Ena oseba. Ja. Ampak zdaj pa res tudi k nam so prihajali ljudje. Cele družine. Cele družine. Ne? In ko smo prvo smo prišli, tako kot isto, nekje pa je uporabnik, ki ima to odločbo, ja, on pa čaka od zuni, ali pa pride, ali pa se bo pršel, zdaj smo mi pršel, pa bomo se zmenili, pa bo pol pršel. Tukaj se je zgubila in tukaj je ta problem, ker se je to zgubilo. Zgubilo se je to, da ima uporabnik možnost in pravico, a ne, se odločati. In to pomeni tudi odločati včasih napačno in narediti kako napak. Glejte, jaz ne bi šla študirati, če ne bi hodila in študirati. In se reka doma, puste me pri miru. Jaz grem, je pa ko pa bolj, to ni vaš problem. In dejansko je bilo tako. Oni mene niso umirali. Ampak jim tudi nisem kaj dost povedala, kako jaz živim. Jaz absolutno ne morem biti sama. A ne, da se razumemo. In sem nekak brez, takrat zato smo pa začeli z ljudstvom, kaj smo začeli, iz svoje izkušnje. In vrst know-how je nastal tudi na naših izkušnjah. Tudi na pačnih, tudi na izkušnjih, ki je zlomil. Ampak ne, jaz sem na nekaj način brez krvi
ker če mi je zadostilo, po domače rečeno, mama, ati, prijte me iskat, prijem domov. Ne? Zavikaj. Se me pač iskat. Ja, in so me vzeli domov. Z pač tudi, za nek. In tako. In potem potrebno. In se počal na fakulteto. Takrat, kad je bilo osebne asistence. Mi smo se izmicali osebno asistenco. In potem, ko smo šli v tujino, ker nam so te govorili praktično tudi, ne samo minister, za to čaradaj, pa tisti minister, ki je bil na, takrat na Tundusu. Ampak največje okvire so v našem razvoju bile ravno invalidske organizacije. Od njih smo pa doživljali, res, ne bom zdaj šla v detalje, eni verjetno že vse veste, ampak najboljše stvari, od poniževanj, od zasmehovanj, od to špot, maltenibla načina. In bom rekla, hvala Bogu, jaz sem skozi ta leta navadila, da moram biti pripravljena na vse, ampak res na vse, in sem se ujačala. Zdaj imam moje mišice, brez proteinskih tablic. Ako, kot je, ne vem, kdo prej isto rekel, pač oni, mi tudi to opažamo, ne, z teh, ne zdaj, odkar je ta zakon sprejet, ampak iz teh 20-letnih izkušenj, kako se te dinamike spreminjajo, ne, kako otroci čisto drug kontekst dobijo. Ne, kako, čist konkreten primer. Ne, ko ti kot oseb, kot uporabnik rečeš, kot bi recimo jaz, ne vem, bi bil moj otrok uporabnik in bi bil jaz osebni asistent in bi mi rekel, zdaj to pa to rabim, in rekel, pa da samo malo počakaj, da tole končam. To ni v pravilih. Osebni asistent je v službi, ampak starš to lahko naredi, ne? In otrok tudi, uporabnik, drugače to amortizira. Ne? In mi smo življenjski in vemo, da ni tukaj črno-belega sistema. Ne? Ampak radi bi, da je čim manj tega vmesnega polja, no? Da se ve, da se loči. Ne? Da dejansko se lahko človek sam odloča. Ne? Ampak osebna asistenca ni skrb. Razumete? Osebna asistenca ni skrb. Osebna asistenca je storitev namenjena neodvisnosti uporabnikov. Ne? To ni način... To ni skrbništvo. Skrbništva. To ni način, kako bo za nekoga poskrbljeno. Mi, ko dobimo na razgovor nekoga, ki bi rad skrbel, ki uživa v temu, da skrbi, mi ga absolutno a priori zavrnemo kot dobrega asistenta. Ker mi ne rabimo nekoga, ki bo za nas skrbel. Preveč za nas skrbel. Ne? Ker za nekatere se preveč skrbi, tako kot pravi Elena, in imajo sploh možnosti enega svojega lastnega razvoja, mi rabimo nekoga, ki nam nudi osebno asistenco, da lahko živimo tako kot kdorkoli druga. Ne? In zato sem nekaj, prej sem želela povdariti, mi se nismo ukvarjali, ne ste rekli, zakaj samo mame pa starši, pa tako. Ne, mi govorimo o, to je celotna problematika zaposlovanja družinskih članov, kaj je prineslo, kaj se je pokazalo, da se je skozi zakon mogoče, a ne, in je dovoljeno, a ne, ampak kar mi vidimo kot problematično. Filozofija neodvisnega življenja, hendikepiranja, ni nič posebnega. To je filozofija nas vseh. Se vsakdo hoče biti neodvisen in samostojen. Nekdo, ki pa je oseba z invalidnostjo, pa za to doseganje neodvisnosti potrebuje določene storitve. In to so te storitve. To je orodje, nič drugega. Tako je, to je samo orodje. In to mora biti orodje za doseganje neodvisnosti, ne za reševanje socialnih statusov družine. A bo meni moja mama povedala, ne smije kaj to. Jaz počel. Je pa potrebno za te socialne statuse družin poskrbeti. To pa je potrebno. Zato tudi predlagamo te rešitve, ki sta jih prej Elena in isto omenjala. Ne? Se pravi, da vse vidike v bistvu na nek način pokrijemo. Druga se pa neformalno povezujemo, mi tudi večji izvajalci, tudi z Zvezo paraplegikov Slovenije, z Društvom distrofikov, potem je Sonček in pa Društvo študentov invalidov. Tako da se povezujemo in snujemo te rešitve skupaj, smo v dialogu z pristojnimi inštitucijami, tako kot so inštitut in ministrstvo, in aktivno delamo na rešitvah, ki bodo odgovorile tudi na izziv in bojazni teh staršev, o katerih toliko govorimo. Ne?
pa tudi ministrstva. Ne? In ministrstvo tudi. Ne želimo noben ga pustiti praznih rok, no, tako rečem. Oni so tam v stiski, a pokrati ne znajo koncepirati rešitev za prihodnost, glede na to, da so zdaj spustili zakon brez kakršnikoli filtrov takšnega kot je, da se je vse to v praksi tudi izjelovilo, kaj je velika škoda. Ne? Se pravi, ko nikogar drugega ni, pa je družinski član pa zadost dober, da je osebni asistent. Ne? To bi lahko bil izziv. Ne? Nočem reči, da ste vi ga tako vrgali, pa ga bom jaz tako na mizo postavil. In mi rečemo ne, ker družinski član je lahko tudi sicer dober asistent, ampak ne sme biti edini ta v tej družini. Ta družina mora dati dost lufta in zraka tej osebi, zato tukaj mi limito postavljamo. Da bi bile pa stvari čist jasne, da ne bi hrušk in jabolk jih tako že, bom rekel, parafrazirano radi vsi uporabljamo, ne, pa jih bom še jaz hruška in jabolko uporabil, ne. Želimo pa, da se to tudi formalno razmeji, da se izenači te materialne pogoje družinskega pomočnika in umakne te zasedbe premoženja, se pravi plombe in tako naprej, zaradi s čemer imamo mi Slovenci velik problem, ne? Ker to pač je v naših genih, da to moramo imeti te nepremičnine. Ne? Skratka, da se izenači na tej ravni materialni status, ne? Da se vsebinsko pa stvari ne meša. Da se jih ne meša. Ne? In tako bo omogočeno vsem, da opravljajo tisto poslanstvo, za katerega so pripričani in tudi mi smo pripričani, da delajo v najboljši veri in po najboljšem znanju, ki ga v tistem danem trenutku nekdo pač ima. Ne? Pa ne bo starš ali ne starš, ne. Smo mi kot društvo, imamo podizvajalce, osebne asistente, ki so samostojni podjetniki, ne. Mi to izjemoma imamo, ne. Za nadomeščanje. Za nadomeščanja, takrat, ko pač ne moramo drugače poštukati stvari. To pomeni, da takrat, ko gre ona dopust, ne dobi ničesar, skratka, je čisto neko drugo socialno zavarovanje, varnost, mi pa vendar ne mislimo, da moramo biti pozorni tudi na to točko, tako da iz tega vidika pravimo ja, ampak samo za nadomeščanje. Samo za nadomeščanje. In znotraj okvira zmožnosti, ene realne zmožnosti, se pravi, če jaz kot redno zaposlen ali pa Klavdij ali pa kdorkoli od vas lahko dela 40 ur, ne po zakonu, ampak se pač tukaj zmoriš, rabiš ti še zaprosti čas in tako naprej, je potem to SP potem mora tukaj delati, ne? Ne, da imajo pa oni potem pa po dvakrat ali pa trikrat toliko ur na mesec, ne? Tu pa veš, da tukaj ni potem več kakovost upravljene storitve, bistvena, ampak nekaj drugega. Zapravo se nekim drugim interesom in ciljem sledi ne kakovostno upravljene storitve osebne asistence, ne? Ne glede na to, a je v takšni obliki, takšni obliki, takšni obliki. Mi smo vedeli, da ko bo zakon nastal, ko bojo tukaj sredstva na razpolago, da se bo pojavilo en kup, narekovajih, novih izvajalcev, a ne? In smo pač upozorili, da je treba biti previden, a ne? Ker tako kot opažamo, da ne vedo, kaj je osebna asistenca, ne? Ne eni, ne drugi, tudi uporabniki ne vedo in potem padajo k izvajalcu, ki ne ve in potem bo iz tega ratalo nekaj tretjega. A ne? In mi ne želimo, da se zlorablja, ker smo se predolgo borili v bistvu za ta koncept osebne asistence, ki je zdaj v zakonu sprejeta. Ne? In mislimo, da pač ga morajo vsi izvajalci enako kakovostno upravljati. Je pa problem, če ni varovalka, ne? Če ni preverjanja, če ni nadzora. Nadzora, vsebinskega nadzora, ne samo finančnega. Vsebinski nadzor, ne? Pomemben je vsebinskega nadzora. Ta slogan je vsak ima svoje hendike. Zato prosim, ne razmišljati mi pa vi, ali pa mi pa oni. Ker vsak od vas, če je iskren do samega sebe, ve, kje je tisto, kar neki bi spremenil. Pa ne bo to zunaj ali znotraj ali redaktorju ali kje druge. To se hoče reči. Drugo pa, da mi ne pozabljamo, ker 25 let našega boja je bilo. To bomo tudi daj napisali, kar so aj posledi vidimo, ne? Čakamo na Hollywood. Ampak, ker je res pestel, ampak hoče reči, nismo pa bolje. Mi zdaj želimo vključiti čim več ljudi. Samo, halo, ne moramo pristati na nekaj siljevanja in žaljenja in poniževanja, a ne? Da se mi tako podobno
kar je bilo včeraj veliko zapisano, da se gremamo samo zase. Ker če ne bi mi prvega osnutka zakona 2.12 ali v, kjer so bili tudi osebe z različno intelektualno sposobnostjo, ja. In potem 2.15 zopet, ja. Kjer so zopet bile te osebe, kljub nasprotovanju ministrstva. Ja. Mi smo to, pozabite, mi smo to zagovarjali, ker smo zagovarjali enako, da če se osebe ne morejo odločiti, da bojo živele v inštituciji, pa jih kljub temu dajo v inštitucijo, potem ravno tako imajo lahko pravico do osebne asistence, ne glede na to, da se ne morejo za to jasno in glasno odločiti. A ne? Sej se je prej nekdo drug te njih odločil in se lahko tudi zdaj v smislu, da jim pripada osebna asistenca in da lahko živijo v skupnosti. Ne? In se nam zdaj res zdi tudi tako, tako kot sem prej rekla, mi ne govorimo o starših, ampak enostavno je ratalo, ne, da se ne pogovarjamo več o uporabnikih po pravicah, ampak da starši pravijo, nam pripada, ne vam. Uporabniku, ki je vaš otrok.